Miha Zupan je podpisal sponzorsko pogodbo z družbo Neurod. Avstrijska družba deluje od leta 1907, v Sloveniji pa je prisotna od leta 2007. Težko naglušni Zupan nosi slušna aparata že od najmlajših let. Nemoteno jih uporablja tudi med profesionalnim igranjem košarke. Kot obraz podjetja Neurod bo promoviral uporabo kakovostnih slušnih pripomočkov za lažje komuniciranje in delo, širšo javnost pa bo osveščal tudi o pomenu zaščite sluha. Miha je sam po sebi zgodba o uspehu. Ne? Nekdo, ki je uspel na tem nivoju doseči v svetu slišečih, čeprav je zelo močno naglušen, skoraj gluh, kak to pogledaš, živeti z slušnimi aparati. Radi pa rata, da dajem bolj tukaj takrat, pri tem mi omogoča komunikacije. Če staviš olivo v uho. Vse to je pač možno z napredkom tehnike. Miha Zupan smo se odločili zaradi tega, ker enostavno smo v njemu vidimo potencial človeka, ki bo lahko preizkusil vse najnovejše tehnologije, ki jih mi nudimo kot ponudnik 4 svetovnih največjih proizvajalcev slušnih aparatov. Miha namreč zelo aktivno in intenzivno, ker je pač mlad človek in tudi človek, ki ima rad tehnologijo, uporablja vse stvari, ki se zraven slušnih aparatov dajo dobiti. Ne. V tej pogodbi je kompletno vzdrževanje, skrb, zavarovanje slušnega aparata in sami slušni aparati so notri všteti. Dobil je pa Oticonove čilije, to so Super Power 9, top modeli slušnih aparatov, ki komunicirajo med seboj, z okoljem, z vmesniki. Hkrati je dobil tudi povezovalno enoto, streamer. Ta povezovalna enota poveže slušne aparate z tem zunanjim okoljem in on to zelo aktivno uporablja. Prav. Tako. Super te imam. Živam. Thank you.
centru Ljubljane. Dobro, prav, konkretno. Pa. It was a big step before that the hearing aids got available with Bluetooth to connect with your mobile phone, with your MP3 player. So for hard of hearing people, it's very important for them because it was the one of the first ways to really listen to music in a common way or in a comfort way. Oziroma tudi mnoge tehnične stvari se da priključiti preko žice na ta vmesnik. Govorimo o MP3 računalnikih, pametnih telefonih, televizijah, hi-fi napravah, radijskih sprejemnikih in tako dalje. In praktično so sedaj slušni aparati brezžične slušalke za te aparature. Recimo telefon imaš lahko v žepu in imaš imeti samo ta vmesnik, ki je nekje od 30, pri nekaterih blagovnih znamkah mora biti okoli 30 cm do aparatov, pri nekaterih do 60 cm do aparatov, da to bo mogoče pač prenos tega signala iz drugih tehničnih aparatur. In tukaj jaz vidim, je največji napredek v zadnjem času. And that was very important for us, and now the next steps is that the hearing aids get water resistant. So also if you are swimming, some new cochlear implants are coming that are water resistant, so people that are hard of hearing are also able to hear when they are in the water, when they are playing in water, or when it's very hot outside and they are sweating much. So that's the next technology steps that are coming or are already here. Srečanje z Zupanom smo izkoristili še za vprašanje, kje bo igral prihodnje leto.